Hvala za besedo. No, sej, marsikaj od tega, kar si Tomaž zdaj prebral iz teksta kolega Maura, se v veliki meri pokriva s tem, kar so tudi moja razmišljanja. Tukaj bom zdaj se poskušal ne preveč ponavljati, ne, ker v bistvu za tem njegovim razmišljanjem se tako rekoč v celoti strinjam. Naslov mojega prispevka v zborniku je Slovenija v razvojni blokadi. Od takrat, ko je bil ta tekst napisan, se je na slovenskem političnem prizorišču zgodilo marsikaj. Omenjeni smo bili že dvoje volitev, ki smo jim bili priča, najprej državozborskim, potem lokalnim volitvam, naslednje leto bodo še evropske volitve, ne, se pravi, tukaj si volitve sledijo kar v dokaj gostem zaporedju, vendar pa ta ugotovitev o razvojni blokadi pa ne velja nič manj, kot je veljala pred temi volitvami. Ker konec koncev, če pogledamo, kaj se dogaja na političnem prizorišču, v bistvu gre za neke vrste nadaljevanje istega. V bistvu sedanja vlada, ki se je po vseh teh peripetijah povolilnih vendarle sestavlja, v bistvu gre na neke vrste za reciklažo njene predhodnice, za nekaj dodatki, s tem, da gre za neko zasedbo, ki je politično še bolj neizkušena, ki je glede kompetenc še na nižji ravni in ki je v bistvu še nekako bolj nestabilna, glede na to, da je tukaj večje število strank vključenih, plus gre za odvisnost od stranke Levica, ki je ekstremistična stranka, po vseh evropskih kriterijih, ki to pač jo lahko vrstimo za eno najbolj ekstremističnih strank, kar jih trenutno imamo v evropskih parlamentih, in pač ta vladna večina je odvisna od motorja te stranke. Tako da tukaj vemo, kaj stranka Levica zagovarja. Spomnimo se teh eskapad njenih predstavnikov o nacionalizaciji premoženja. Če že govorimo o gospodarskih vizijah, ta stranka ima jasno gospodarsko vizijo. Vendar pa z druge se vprašamo, a si želimo takšne vizije. Tako da tukaj samo najbolj naivni, da lahko pričakujejo neke reforme s strani te vlade. Tukaj, če sem malo zlobno ciničen, bi si dejansko od te vlade želel kvečemu, da stori čim manj. Ker karkoli bo storila, bo po mojem mnenju samo korak v napačno smer. Tako da tukaj gre za v bistvu neko koalicijo, ki je po meri tega, čemur pravimo, ali globoka država, ali bivša nomenklatura, ali kakorkoli že imenujemo te centre moči, ki izhajajo iz bivšega režima, in v njihovem interesu pač niso neke reforme, ki bi šle v smeri večje deetatizacije, večje liberalizacije in ki bi presekale ta status quo. Če rečemo lahko, da ta vlada, ta koalicija, da je glede splošnih usmeritev precej dezorientirana, da nima nekega jasnega programa, neke jasne platforme, pa obstaja neko vprašanje, glede katere ima dosti jasno usmeritev, nažalost. Namreč, govorimo o usmeritvi v omejevanje svobode izražanja. Ta izjava premijera Šarca, ki jo je že gospod Zobec omenil, ta pač ni padla iz neba. Ta je del neke širše kampanje, ki se dogaja. Spomnimo se, že pred volitvami je podmladek stranke SD podal predlog o uvedbi spletne policije. In potem to, kar se zdaj dogaja, je nadaljevanje tega. Nadaljevanje težnje po omejevanju svobode izražanja v imenu boja proti tako imenovanem sovražnem govoru. Zakaj tako imenovan? Zato, ker je to ne pomeni, da sovražnega govora ni, da ni širjenja sovraštva, da ni nestrpnosti, ampak ta oznaka sovražni govor služi predvsem ali pa celo zgolj za neko krinko pri obračunavanju z vsemi tistimi stališči,
ki nasprotujejo levičarski ideologiji, ki nasprotujejo multikulturalizmu, ki so kritični do politike odprtih meja, ki nasprotujejo nekemu etatističnem odnosu recimo do gospodarstva in podobnem. Skratka, tukaj ne gre za nekaj podobnega, kot je bil recimo sintagma sovražne propagande v bivšem režimu. In tukaj tovrstnim težnjam, kakršna je težnja, kakršna tudi izhaja iz izjave premierja Šarca, s katero se porazgovarja, da to neko njegovo zasebno mnenje, ki ga je čisto slučajno objavil na spletni strani vlade. Ne vem, če ostali posamezniki lahko svoja zasebna mnenja tako objavljajo. Skratka, tukaj tovrstnim težnjam po omejevanju svobode govora se je treba upreti v kari. To je, če govorimo o nekih usmeritvah, tukaj tovrstne težnje se je treba aktivno zoperstavljati. Tukaj nekateri so sicer ob tem izraženem stališču premierja zamahnili z roko, češ, da je to samo njegovo osebno mnenje, da ni šlo za neka navodila, ampak zgolj za razmislek. Ampak ja, treba je zadeve gledati v širšem kontekstu. Treba je nekako se zavedati, da gre za neko širšo, sistematično kampanjo določenih krogov v Sloveniji. In tukaj, to, kar pa je nekako razlog za optimizem, je dokaj množičen odziv, kritičen, negativen, zavračajoč odziv na takšne tendence. Bodi se strani vplivnih posameznikov, 4 recimo ugledni pravniki so napisali javno pismo o tem, potem odzvala se je recimo oglaševalska zbornica, kar je še posebej pomembno, se pravi, da tukaj tudi nekako se krepi zavedanje, da to vrstne težnje nekako so vse usmerjene v omejevanje svobode, ne samo pri izražanju, ampak tudi ekonomske svobode. Pa tukaj, se pravi, tukaj bi država določila, kdo sme kje oglaševati in kje ne sme. In skratka, to vrstne tendence se je treba organizirano opreti tako za neko civilno-družbeno akcijo, kot tudi za politično. Tudi v svojem tekstu sem namreč zapisal, da nekih reform so zmožne samo tiste sile, ki so zavezane evropskim vrednotam, ki nekako ne izhajajo iz struktur bivšega režima, ki ne gojijo neke nostalgije po tovrstnem urejanju zadev. In ja, tukaj na teh volitvah seveda, če govorimo o državnozdravskih volitvah, se to ni zgodilo, čeprav je bil rezultat boljši kot na predhodnih, jer so bile te sile bliže temu. Vendar tukaj tudi v tem političnem polu bo treba še marsikaj storiti. Tukaj bo potrebna, še vedno tukaj vztrajno stališče, da bo potrebna neka notranja diverzifikacija. Podobno kot je v svojem zapisu trdi kolega Mavr. Skratka, treba je nagovoriti različne publike. In tukaj moja ocena je, da je možno najti neko kritično maso. Vendar pa tega pa ne bo mogoče doseči ob ponavljanju nekih starih receptov. Tukaj nedvomno je potrebna neka nova politična iniciativa. Bi pa s tem zaključil.